Pa valjda, evo BMW, ne. To bi rad dobao chat. 2016 M4 GTS, ker zdaj trenutno imamo... Imamo mi že M4, ki je 2014 letnik, M4 kopija, lav je pa 2016 GTS-a dobo, ne. Zdaj, kako to točno dobit, nimam pojma. A, čekaj, redeem reward, what? A, lahko dobim. Oh, what? A sem ga že dobo? Čekaj, no way! A sem ga že dobo? M4 16 letnik, čekaj, a si to z dobo zdaj lihkar? Ja, sem! M4 GTS sem dobo, what, what, tak nič ni treba. Adio! Adio, kak se veseli zdaj, what? To! In dobrodošljavci, z vami sem GTNik, pozdravljeni v še enem videu. Danes imam en poseben video v Forza Horizon 5 in sicer, kot lahko vidite, dobil sem M4 F82 GTS Edition. Sam pogledajte te luči, o moj bog, ne morem nehati govoriti o teh luči, niti še nisem videa začel. In opa, gli se M8 kapelo, ali imel mene, nice. In torej ja, danes na streamu sem dobil tole M4, ki sem jo že res nekaj časa hotel imeti v Forci. In evo, danes je tukaj. Se pravi, če se sprašujete, kaj so posebnosti, kaj so razlike od navadne M4-ke, in sicer prvo lahko pogledate haubo, vidite, da ima to GTS haubo, ta sprednji lip spoiler, te zadnje luči seveda so velika razlika, ta spoiler, in pa kaj se tiče notranjosti avta, tale zdaj sicer je tema, tako da vam bom to malo kasneje pokazal, ko bo svetlo, ampak načeloma M4 GTS ima že original nekaj več konjev kot originalna M4-ka, pač oziroma navadna F82-ka, ne. Roll cage že ima noter, radija ni, zvočnikov ni, ker je cilj tega avta samo hitrost, da je čim lažji itd. itd. Zdaj poslušajte samo malo zvok, ne. Ta backfire-a, M4, pa bomo dali letnik, mislim, mora biti F82, tako da bo F82. Pa evo, vidite, tukaj imamo pač vse te različne verzije, ne. GTS, naprimer, vidite, pa tale navaden, ne. Ta je manual, ta pa je DCT, ta je competition, ne. Tako da dajmo recimo mi primerjati tega, ko ga imamo v Forzi tukaj, dajmo recimo F82, pa ga komperamo z M4 GTS 3.0, evo. Teda vidimo zdaj nekaj glavnih razlik, navadna F82, pa GTS F82. Ta je malo hitrejši, 0.3 sekunde hitrejši je. Top speed ima ta 305, ne, se pravi GTS navadno ima 250, kar je limitirano. Z competition package-om mislim, da gre tudi čez 300. Ja, 550 Nm navora, ta ima 600 Nm, 430, 431 horsepowera in ta ima 500 horsepowera. Tako da, kot vidite, ne, 69 konjev več ima GTS. S55 B30A je motor v F82, S55 B30. Motor je isti, ne. Če pogledamo M4 GTS interior, kot sem že prej rekel, Alcantara, volan, lahko se slika izostri, Alcantara, volan dobimo že tukaj in pa vidite, tako vse noter sedeži posebni, vse iz Alcantare, glavne blablabla, M4 GTS je res posebno avto in meni je zelo všeč, I mean, F82, ki so mi že itak zelo, zelo fajni avti, je tudi definitivno M4 na listu mojih dream avtov, ne, seveda, ampak GTS je pa še toliko bolj poseben, ne. Čeprav fora je, rajši bi jaz imel navadno M4 kot GTS-a za vsak dnevno vožnjo, ker se ve, ni radija noter, ne vem, pa take zadeve, ne. Malo preč agresivn je mogoče za vsako dnevno vožnjo tudi ta, ampak, ja, mi je pa zelo všeč. Tako da nič, bomo šli odigrati kako dirko z njim, pa ja, felne smo dal tudi črne, ne, mislim, vse tiste od GTS-a so ful lepe pa vse to, ampak, ne vem, nekako mi je M4 bi imel nekak belo-črni build, ne vem, tak mi je, ne vem, tak mi je samo zelo všeč, ne, se tisti oranžen, pa to je tudi ful sik, ampak, ne vem, meni osebno je kanček boljše to, kaj sem zdaj naredil, ne. Ja, change difficulty, lahko, malo.
Naj zmaga najboljši. Traction kontrola nisem prižgal. To bo zdaj problem. Brez DSC-a, ne. Jep, ne vem, vedno to pozabim. Vozil sem se do rejsa in... Ignorirajmo to, ne. Ta rejs bom pač malo bolj... vozil v tem stilu. Vse mi je všeč, ko vrim tako lepo v ovinke, veš kaj tak lepo zdriftam, ne, samo pred zadnji sem. To pa mi ni všeč. Dio, kak se ga pelam. Kaj je to? Okej. Tega nismo videli, okej? Daj mi vsaj nekaj dobrega zdaj na spinu, da bom dobre volje za naslednji rejs. Okej, naj ti bo, vred je. Tudi to imamo radi, ampak 125 tisočakov. Ajde, momci, 3, 4. Evo, to mi je všeč. Evo ga, zdaj pa lahko grem jaz tuj v ovinek s polnim gasom skoro, da. Brez da. Kaj je to še en M4 GTS spredi? Mislim, da je še en M4 GTS. In to, kaj je z grafiko od Forze, adio. Forza bugin, bro. Jep, še en M4 GTS je pred nami. Pri sem poba, jaz sem stage 3 tunan, ti pa nisi, ha ha ha. Lep dan ti želim, kaj je s Forzino grafiko, kaj? Kaj, prisežem, da to ni moj komp, ker je stari RTX 3070, pa ne smem tega delat. Okej, Forza. Pa to sem že pri dosti ljudi videl, da se zgodi, pa dobro, moraš še startati igrcev, ampak zdaj ne bom. Kaj jaz delam v peti? Evo, tretji sem, vidite, to že drugače zgleda. Zdaj še samo ta dva morem prehiteti. Zdaj vem, da če bi... Pač, vem, da če bi naredil swap motora, da bi dal tistega Racing Inline 6 noter, bi jaz zdaj tu že zdal naj bil prvi, ne, ker tisti motor bi mi dal še dene dodatne 350 horsepowera recimo. In če ne še več, ki mogoče celo 400, ampak zvok tega motora mi je toliko boljši kot od tistega, da ti povejati ne morem. Le kak se drži v ovinku, adio! To. Bremzaj, downshift. Okej, drugi sem. Prvega še moram sam prehiteti. Kdo je prvi? Okej, malo lag, gremo po šrek. Viš, to je bilo malo boljše zdaj v mojem primeru. Malo sem se zašalto. Oji, G-Technik. Okej. Run. Downshift. Še en downshift. Gaz. Vse se drži faced. Osem tavžent shift. Downshift. Kako je fajn tako, veš, tako 8000 RPM-a. Okej, dobro je, drugi sem bil. Vredi, drugi sem bil, kaj, kdo je bil prvi? Kdo je bil prvi, zdaj da vidim, ajde. Zdaj, težavnost teh... okej, 911 GT3. Okej, naj ti bo tokrat, okej? Ampak ja, v glavnem, momci, M4 GTS. Fantastičen avto, res, čudovit. Da, to je to. Pa da ste gledali video, upam, da ste uživali, pa se vidimo naslednjič. Adio.
We'll be right back.